Ja, v središču pozornosti ta teden so znova razmere v javnem sektorju, ki je, kot smo že poslušali, na nogah. Jutri skok pacijentov za zagotavljanje v zdravstvu, v sredo stavka zdravnikov, v soboto skok pomočnikov in zdravstvenikov. No, na slabe razmere pa opozarjajo tudi mladi raziskovalci in asistenti. Slabe plače, slab položaj. Posledično tudi vse bolj pogosto opuščanje kariere, kar je seveda slabo tudi za slovensko znanost. No, mladi raziskovalci in asistenti so na področju raziskovalne dejavnosti in visokega šolstva ena od najbolj ranljivih skupin zaposlenih, kar se odraža tudi skozi plačne razmerja v primerjavi z drugimi poklicnimi skupinami. Na to opozarjajo v aktivu mladih raziskovalcev in asistentov v sindikatu SVIZ, ker seveda zahtevajo rešitev položaja. V studio sem zato povabila predstavnika omenjenega aktiva z vami, torej dr. Marko Gavrilski. Hvala za povabilo. Torej, če začneva.